Zdaj imamo pa tukaj nalogo, da poiščemo vse delitele števila 120. Spravo imamo tole število 120. In zdaj bomo klele bom jaz napisal delitelji. Delitelji števila 120. Kaj to sploh pomeni? Zanima nas, radi bi poiskali vse številke, katere lahko delijo 120. Vsa cela števila iščemo zdaj. In jasno, lahko začnemo z ena. A ne? Se pravi, 120, če ga delimo z ena, dobimo 120. Se pravi, sigurno ena krat 120 nam da 120. Se pravi, zdaj smo mi v bistvu najdel že dva delitelja. A ne? Ker 120 lahko delimo z ena in lahko delimo 120. Ti bomo kar zapisali. Se pravi, najdel smo ena pa 120. Ok, gremo naprej. Gremo probati z dvojko. Se pravi, 120 lahko zapišemo tudi kot 2 krat. Dajmo malo pomisliti. Če razdelimo 120 na dva dela, je enako kot, če bi delili 12 na dva dela. 12 deljeno z 2 je 6, ampak tukaj imamo zdaj samo še eno dodatno ničlo. Se pravi, 2 krat 60. In smo dobili zdaj dva nova delitelja. Se pravi, 120 lahko delimo tudi z 2 in 60. Se pravi, če bomo delili 60, bomo dobili 2. Če bomo 120 delili z 2, bomo dobili 60. Gremo naprej. 120, probimo s trojko. Kolikrat moramo 3 množiti, da dobimo 120? Dajmo spet tukaj pogledati, da je to v bistvu čist preprost primer. Se pravi, če bi mi imeli 12, pa bi ga mogli deliti s 3, bi dobili 4. A ne? Ampak tukaj imamo še ničlo, se pravi, zapišemo takole. Se pravi, 3 krat 40 je 120. In smo dobili spet dva nova delitelja. Se pravi, 3 pa 40. Se pravi, lahko delimo 120, lahko delimo s 3 in 40. Če bomo delili 40, bomo dobili 3 in obratno. Če bomo delili s 3, bomo dobili 40. Se pravi, zaradi tega, ker sta množenje in deljenje sta zelo povezani računski operaciji. A ne? Nekateri, ne, ki vam je tole tako zdaj že nekako intuitivno logično, veste tudi, da če bi delili 4, vemo, da pol dobimo 30. A ne? Se pravi, 4 krat 30 nam da 120 in imamo spet dva nova delitelja. Se pravi, vidimo, a ne, da imamo zdaj že 8 deliteljev števila 120. Dajmo probati spet. Se pravi, 100, zdaj pa 120 spet. A se to da? Vemo, a ne, kakšno je pravilo, se pravi, na enici mora biti 5 ali nič. Ampak koliko je 120 deljeno s 5? Dajmo preizkusiti. Se pravi, 120 deljeno s 5 je 1 v 5, 5, 1 deljeno s 5 ne gre, moramo vzeti 12. 12 deljeno s 5 je pa 2 in 2 krat 5 je 10. Tole odštejemo. 12 minus 10 je 2, prepišemo dol tole ničlo, a ne, znamo tole deliti. 20 deljeno s 5 je pa 4, se pravi, krat 24. Pa bom jaz zdaj tole klele pobrisu, da bomo imeli prostor. Se pravi, smo dobili dva nova delitelja. 5 pa 24. Se pravi, vidimo, a ne, da lahko 120 delimo 24 in 5, pa bomo dobili celo število. Ok, gremo naprej. A lahko s 6? 120. Kolikrat bi mogli 6 množiti, da bi dobili 120? Dajmo tole, a se skriva, a lahko pridemo hitro do tega odgovora. Če vzamemo 12, pa bi 12 delili s 6, vemo, da je to 2. Ne? Sprav 2 krat 6 bi bilo 12, ampak mi imamo klele 0. Ne? Sprav samo prepišemo nič. 6 krat 20 je 120. In dva nova delitelja, 6 in 20. Sprav vidimo, zdaj imamo že 12 številk, ki lahko delijo naših 120. Ok, gremo naprej, gremo probati 7. 7 je taka
Taka čudno število. Dajmo probati. 120 deljeno 7. 1 deljeno 7 očitno ne bo šlo. 12 deljeno 7 gre in to je 1. 1 krat 7 je 7. In če zdaj tole odštejemo, a ne, dobimo 5. Tole 0 pa še prepišemo. Sprav, klele je 50. 50 deljeno 7 je pa 7, a ne? Ker 7 krat 7 je 49 in vidimo, da imamo ostanek. A ne? Ostanek je 1 in se pravi 7 ne bo šlo. Se pravi 120 nima 7 ni delitelj števila 120. A je 8 mogoče? Dajmo pogledati. Rekli smo, mislim, da za 8 nismo povedali. Se pravi, gremo takole probati. 120 deljeno z 8. Se pravi, 1 deljeno z 8 ne gre, moramo vzeti 12. 12 deljeno z 8 je 1. 1 krat 8 je 8. Ko to odštejemo, dobimo 4. Prepišemo tole ničlo. 40 deljeno z 8 je 5. Se pravi, 8 krat 15 je 120. Če to zdaj nazaj naredimo, 4 nič, imamo ostanek nič. Se pravi, to deluje. To deluje, to pomeni, da 8 krat 15 in imamo dva nova delitelja, 8 in 15. Ok, pa bom jaz zdaj tole pobrisu. Pa gremo zdaj naprej. Poglejmo za 9. To lahko naredimo hitro. Se pravi, ali je število delivo z 2 in 3? Oziroma ne, moramo se šteti tele številke. Ne? 1 plus 2 je 3, plus nič je še vedno 3, se pravi 3 deljeno z 9 ne gre, 120 ni deljivo z 9. Z 10, to je eno lažjih, smo rekli, može se končati z nič. In jasno je, da je to 12. Ne? Se pravi 10 krat 12 nam da 120, število je deljivo z 10. No in imamo zdaj kaj še 10 in 12. In zdaj smo dobili vse, zdaj smo dobili vse delitelje števila 120. Vidimo, da jih je, koliko jih je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 krat 8, 16. Prav, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 14, 30, 40, 60, 120. To so vse delitelji števila 120.